Te dni tako dela potekajo na pritoku Težka voda. Potrebne posege delavci opravljajo na dveh odsekih in sicer pri izlivu v dolžini dobrega kilometra ter na odseku Gotna vas Poganci v dolžini 2 kilometrov. Tam bodo izsekali določeno število dreves, ki ovirajo pretok. V kasnejši, v drugi fazi pa bodo popravili brežine z lomljencem in pa tudi z fašinami. V prvi fazi bodo delavci poskrbeli za odstranitev grmovja in drevja na mestih, kjer je pregosto in sega v strugo, ali pa gre za podrta in nagnjena drevesa. Izruvali bodo tudi panje, ki zmanjšujejo pretočnost vode. Kot poudarja Hrastar, bo druga stopnja predvidenih del stekla takrat, ko bodo vremenske razmere ugodne, saj ne želijo poškodovati okoliških kmetijskih površin.